Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli znova na Planetu 2. Nadaljujemo pestro nogometno popovdne v prvi ligi Telekom Slovenije. Ravno kar smo se preselili sliko iz Planeta, zdaj na Planet 2, potem ko se je v Stožicah že končalo srečanje med Domžalčani in Olimpijo. Ja, morda edina vrzel Šimundže, no, pustimo zdaj to ob strani. Karničnik spodajo, strel proti golu, Bobičanec je sprožil, pa Kozar. Ja, Aluminij v tej sezoni še vedno zaseda kar visoko, četrto mesto na lestvici uspešnosti domačih tekem. 30 točk so nabrali na svoj račun v Kidričevem, zdaj pa strel proti vratom, sjajen strel je bil to in dobra obramba Janžekoviča. Ja, tole bo brškone ujel Bobičanec, zdaj se dogajanje preselilo na levo stran. Lorbek, Lorbek, Sirk je padel. Matjašič do Štora, Štor zna tole dobro zaključiti, nevarno je to bilo zdaj na željenih mestih. Nova predložek Kousa v kazenski prostor, Lorbek, brani Janžekovič, ni še konec in žoga v mreži. Kouter za 1-0 na gostovanju. Pa so le uspeli poslati žogo iza hrbta Janžekoviča. Lorbek je tam bil nevaren. Poglejmo zdaj to vse skupaj v počasnem posnetku in veselje na tribunah v Kidričevem. Zlata vreden gol morda v tej sezoni Nina Koutra. Znova je nevarno pred vrati Janžekoviča. Ali bo to 2-0? Sjajna obramba zdaj vratarja. Ja, veliko je danes v igri. Ta zmaga bi prinesla veliko. Bobičanec in prečka rešuje Janžekoviča. Izvesti ta prosti strel Malokuja. Ali je to zdaj priložno za izenačenje Aluminija? Visoko gre žoga, mimo gola. Razočarani, ker so se naše sanje, naše upanje v Evropi, verjetno z današnjo tekmo, z našim porazom, je vse to končalo, se je končalo. Tako da vedno prisotno razočaranje, ampak glede na prikazano na igrišču danes posebno zaslužen rezultat in zmaga gostov. Hvala lepa za čestitke. Mislim, da smo bili danes dosti boljši nasprotnik od Aluminija. Praktično Aluminij ni imel ene prave priložnosti in v posesti, in v dinamiki, in v tekaškem delu, in v odločnosti, in v pristopu. Smo bili na dosti višjem nivoju, tako da smo, mislim, da zasluženo osvojili 3 točke.